Jezus trka, odprimo mu srce, dragi dobri ljudje. Hvala Jezus in Marija, spoštovane gledalke in spoštovani gledalci. Zopet smo v vaši domači oddaji Pot poti, tokrat smo v Škofiji Koper, v župniji Škofije in prav na vašo željo gostim tukajšnjega župnika Milana v naši oddaji. Dobrodošli in lepo pozdravljeni. Hvala. Vesel sem, da ste z nami. Morda bi nam povedali, kje je naši gledalci, kje sem danes jaz vaš gost v tej prelepi župniji. Župnija Škofije so ena mlajših župnij na obali. Škofije so bile ustanovljene, župnija sama leta 1960. Potem prej pa spadlo področje pod tri različne župnije, pod Bertoki, čas je seno Lazaret, pod Dekane in pod Tinjan, ki je bil do leta 2005 svoja župnija. Po tistem je pa dana župniji kot podružnica, ker pač ni bilo zadosti več možno vseh pastoralnih skupin imeti gor. Ker
tudi samo prebivalstvo se je zelo zmanjšalo. Same škofije so narodnostno zelo različne. Po drugi svetovni vojni, ko je bilo tukaj ustanovljeno, ko so postavljali novo mejo, se je veliko ljudi preselilo iz Slovenije v Italijo in tako so v te prazne domove potem poznaje prišli tudi drugi državljani drugih republik bivše Jugoslavije, ki so prišli sem zaradi dela. In tako da je veliko različnih narodnosti, samih škofjotov, prebivalcev škofij pa ni veliko. Kako vas je pa Bog poklical v duhovni poklic? Preko ministrantov. Kot tretji razred osnovne šole sem začel ministrirati in počasi je ta želja se izoblikovala v moje srce in potem tudi poznaje po končanju osnovne šoli. Sem šel na srednjo versko šolo Želimlje, kjer sem poznaje tudi upravil noviciat, postal salezijanec in leta 96 imel novo mašo. Kakšen je pa utrip župnije, škofije? Zelo lep. So lepo. Verniki so odprti, lepo je z njimi biti, rad sem tukaj, ker se pač da z njimi veliko delati. Tako da je župnija, ki ima veliko dela, je pa res včasih kot vsaka župnija, pa ima tudi svoje pomankljivosti, ampak to je zanemarljivo. Katere skupine pa delujejo v vaši župniji? Tukaj delujejo trije zbori, otroški zbor, mladinski zbor in ženski zbor. Potem so tudi skauti zelo močni in ministranti. To so te skupine, ki so glavne tukaj v župniji. Je pa res, da kar se tiče mladine, vse povezano. So pri skautih, so pri ministrantih in v vseh skupinah. Tako da, ker samih verukarjev je tukaj okoli 60, pri skautih so pa tudi še iz drugih okoliških župnij. Kako vam spet in mlade povezati? To se je bilo že prej povezano, jaz samo nadaljujem s tistem, kar se pač je bilo že dano. Je pa tako, biti z njimi, to je glavno, zaradi da sem navzoč, kolikor pač le moram, ko prihajajo k veruku, ko predmaša, če le moram. Tako da jih sprejemam, da se z njim pogovarjam in na ta način človek se povezuje z družinami in z otroci, seveda. Morda bi še kakšno besedo povedali o tej vaši lepi cerkvi, oziroma komu je posvečena, pan zavetnik? Cerkva je posvečena srcu Jezusovemu. Prvotna cerkev je bila svetega Mateja. Samo ker je bil v niši, kjer je danes se nahaja, ki je za sliko svetega Mateja v glavnem oltarju, je bil kip srca Jezusovega. Leta 72 je bila na željo Farano in tudi takratni župnik tako uredil, da je pač zaprosil Vatikan in so spremenili zavetnika župnije v srce Jezusovo. Poznaje je bil dokupljen tudi kip Marije Pomočnice, ki je prišel iz Barcelone. Leta 92 so pa jo porejen zdani prezbiterij v tem stanju, kakor je sedaj. Oče, združi nas,
poznal, da si nas i poslal. Oče, združi nas. Oče, združi nas. Oče, združi nas. Da bo svet spoznal, da si nas i poslal. Združi nas. Katere cerkve pa še upravljate zraven? Tukaj so sami župniji škofije so pet cerkva, seveda tukaj sta dve, tukaj je ta župnijska cerkva srca Jezusovega, zadaj za to cerkvo je stara cerkvica svetega Mateja, v kateri imamo sedaj zimsko-letno kapelo, kar pomeni poleti je ohlajena, po zimi ogrevena. Ker sama župnijska cerkev, kakor po lahko pogledate, nima stropa in je poleti prijetno vroča. Potem sta pa še cerkev Kristusa Kralja na drugih škofiji, na Tenjanu je svetega Mihaela in na Plavjah svete Lucije. Prej smo tudi omenili mlade. Kako pa mladi sodelujejo v župniji, morda kakšno besedo rečemo več, potem še koga od mlajših gledalcev povabimo. Mladi sodelujejo v župniji na ta način praktično preko skautov, bravci beril, ministranti, pojejo v zboru in seveda na to jih ponavajamo že v času veruka, ko pač morajo pripravljati prošnje in sodelujejo pri mašah praktično ne? In na ta način se naučijo tudi nastopati. In tako jih pripravljamo za to, da lahko pozneje tudi pristopijo ali kot bravci ali kot ministranti. Omenili ste skaute. Morda je to skaut do nekle na eni način lahko tudi bogati župnije oziroma tudi mlade, da dobijo tiste pozitivne vrednote oziroma da gledajo na svet pozitivno. To vsekakor, da skauti niso slaba stvar, je dobro, da se veliko delati z njimi. Problem je samo v tem, da v določenih trenutkih je pač jaz tudi sam kot duhovni asistent, ni časovno ne uspe biti z njimi. To pa je edina pomankljivost, ki jo izčutim, da bilo treba to še nekako biti bolj z njimi, se pa trudno, koliko pač le moram. Lepo. Je v družini potrebna molitev, obisk svete maše? Kako je to pri vas? Sigurno, da je tukaj družine so malo zatajile, zato je, ker veliko je otrok. Samih, ki prihajajo sem k maši, ali oziroma jih pripeljajo staršev, ni toliko. Je pa tisti posredni, neposredni kontakt s starši, s celotnimi družinami pa je ob v adventnem času in poznaj tudi v mesecu januarju in februarju, ko obiskujem družine, kako je tukaj navada in blagoslovljam domove. Poslodžil Ptopina, kje jemljate moč, da ste tako blizu ljudem, pa še veliko bi lahko izpisem povedal? Zadnji za mano, tam je moč. Nikjer drugi. Pri Jezus. Točno tako. Tudi verjetno, če človek začne dan z molitvijo, potem tudi težave lažje prenesem oziroma narediti tisto, kar Bog želi. Tako je. Jaz sem salezijan, sredovnik in zjutraj se zberemo še z ankaranskima sobratoma, ki so župni Ankaran in skupaj molimo. Smo na ta način tudi marsikakšno besedo potem tudi pri zajtrku rečemo, kar je veliko lažje, kot pa če bi bil ves cel dan sam. Na ta način pozneje pridem sem v župnijo. Na ta način smo povezani med seboj in več glav več ve in na ta način si pomagamo tudi pri samem pastoralnem delu. Morda bi povedali, kdaj imate svete maše oziroma kdaj kakšno večje žegnanje? Glavno praznovanje je bilo sedaj za praznik srca Jezusovega, ko je bil petek glavni praznik, potem v soboto smo imeli praznik zakonskih jubilantov, in v nedeljo seveda
je bilo letos poleg tega tudi slovesne maše, čast srcu Jezusovemu, tudi praznik zaključek verouka. Ena od značilnosti te naše župnije pa tudi to, da imamo na praznik Kristusa Kralja v cerkvici na drugi škofiji procesijo s kipom Kristusa Kralja. In gremo po vasi med molitvijo in pesmi. In pojemo pesmi, tako da gremo s kipom ven iz cerkve. Kaj bi povržili na srce našim gledalcem? Imejte radi Jezusa. Odprite svoje srca Jezusu. Jezus je tisti, ki je vedno z nami. Nas ne zapusti. Človek je lahko od bližnjega tudi razočaran, ampak pri Bogu, če črpamo moč, pa gremo lahko mirno naprej. Nam ne zmanjka moči. Samo zaupati moramo. To je pa tisto, kar nam danes najbolj primanjkuje. Ko hočemo vse v trenutku. Jaz temu imenujem, hočemo imeti instant Boga, ampak Bog ima svoje načrte, ima svoj čas in to je treba sprejemati iz njega dan. Zahvaljujem se vam za pogovor, v življenju vam želimo bilo Božjega blagoslova, vse dobro in ostanite še naprej tako gledalcem za mladim in ljudem in pokloni za pogovor in misli, ki ste podelili z našimi gledalci. Hvala. Dragi prijatelji, poslovili pa se bomo iz škofij, iz obale za tistim morda že nekoliko pozabljeni krščanskih pozdravom. Hvala Jezus in Marija. Spokojnost je premišljevanje, tam ni skrbi raztrisenosti. Daj mi ljubezen, daj mi modrost, daj, da bom dober, usmiljen, preprost. Daj mi veselje, Gospod, to ja najroka me vodi povsod. Kjer ljubezen je in modrost, tam ni strahu nevidnosti, kjer je strpnost, ponižnost, tam ni jezav znamirjanja. Tam, kjer strah Gospodov varuje dom, tja sovražnik ne more vstopiti, kjer usmiljenje je in obzirnost, tam ni potrate ošabnosti.